Okay. Jaz bom povedal nekaj svojih izkušenj iz zadnjih nekaj let. Za začetek pa bom razložil, kaj spoh ta naslov pomeni. Naravno mislim, da imamo vsi neko predstavo, kaj pomeni Higeja, pa pomeni v grščini v bistvu ime za grško boginjo zdravja. Torej bi se po slovensko lahko ta naslov glasil lepše naravno zdravje. 2.0 v računalništvu ponavadi označuje, da je nekaj v razvoju, da se nekaj razvija dalje. Jaz imam rad idejo kot znanstvenik, da vsaka teorija, vsako področje se mora razvijati dalje. Prihajajo boljši učenci, boljši učitelji, ki znajo stvari enostavno razložiti. In osnovni kriterij, ki ga vedno poskušam jemati v obzir, je ta, da če želiš preveriti, če znaš, če nekaj razumeš, potem poskusi to razložiti na enostavni način. Če ti uspe razložiti na enostavni način, potem je to dober znak, da si neko stvar dojel, sicer pa moraš moče kaj delati. Skratka, s tem naslovom želim pač povedati, da bi rad govoril o naravnem zdravju, ki pa se seveda kot vse ostale teorije še vedno razvija, dobiva nove poglede in tako dalje. No in za začetek bi povedal nekaj osnovnih trditev, ki jih to področje predstavlja. In sicer govori o tem, da zdravje je nekaj popolnoma normalnega in naravnega. Se mi zdi, da ta trditev mogoče ni najbolj popularna dan danes. In povezano s to trditvijo bom tudi povedal svojo motivacijo, zakaj sem se kot matematik začel ukvarjati s takšnim področjem. Po eni strani je v bistvu zdravje osnova življenja v nas vseh, torej nič posebnega, da nas zanima zdravje. Ampak po drugi strani, zakaj bi se ena oseba začela ukvarjati podrobno s tem, da bi začela knjige brati, raziskovati, tehtati, kaj ima smisel, kaj nima smisla. Moja motivacija je bila čisto enostavna in zelo praktična. Ljudje, ki jih imam rad, so začeli zbolevati. Diagnostirali so jim resne simptome. Jaz sem se začel spraševati, če so res vsi ti postopki in vsa ta obravnavanja bolezni, če so res smiselna, če je res treba iti na operacije, če res treba imati zdravila in takšne zadeve. Kot znanstvenik sem pač pridobil neke veščine, da znam iskati znanje, pa da ga znam recimo kritično presojati. In v zelo kratkem času sem preučil res ogromno gradiva. Skratka, vse kar sem našel v Sloveniji, izven Slovenije, sem poskušal vse približno razumeti ali pa presoditi, če ima to smisel. Ker kot vemo, obstaja ogromno znanstvenih sistemov, ogromno zdravstvenih sistemov in ogromno nekih informacij, ki se širijo po medijih, ki se širijo po pač ustnem izročilu. V tej gori informacij se je težko znajti. Če malo boljše pomislimo, v bistvu vsak izdelek, ki se prodaja v trgovinah s prehrano ali pa podobnih trgovinah, nosi oznako zdravo. V bistvu je to že čista floskola postala, ne? Kupite moje zdravo to, kupite moj zdravi izdelek ta, ker na podlagi tega izdelka boste dobili toliko in toliko tega in to vam prineslo popolno zdravje. Te zadeve me delajo precej realista oziroma še vedno mi niso všeč te zadeve, da se v bistvu kar vse predstavlja kot zdravo, da v bistvu vsak članek v vsaki reviji, ki govorijo nekem pristopu do zdravja, govori, da je to najboljši in edini pravi način. Skratka, jaz sem se lotil takrat malo bolj resno študirati te sisteme in če povzamem zelo na kratko, verjetno vsi poznate vse nekaj, obstajajo 3 sistemi pristopa k zdravju. Prvi je tradicionalna medicina, ki jo verjetno vsi do določene mere poznamo oziroma imamo nekaj izkušnje z njo. In se tudi na tej naši Mariborski univerzi uradno uči. Drug sistem so alternativne medicine. Okay? In tukaj imamo neke tradicionalne pristope iz različnih okolij. Ta naravna higiena pa predstavlja 3. sistem. Predvidevam, da prva 2 sistema dokaj poznate. Jaz bom pa predstavil ta 3. sistem. In ta 3. sistem govori torej, da je zdravje nekaj popolnoma normalnega in naravnega. Skratka, če nimate zdravja, potem to ni normalno in to ni naravno. Skratka, če vas nekaj boli, to ni normalno, to ni naravno.
Ok. Torej lahko nekaj ukrenete v tej smeri. Eno izmed osnovnih spoznanj, ki je v bistvu tako preprosto in v bistvu, če ena misel, ki želim, da si jo zapomnite iz tega predavanja, je to ravno naslednja misel, ki pravi, zdrav način življenja prinaša zdravje. Pika. To je ena izmed najglobjih resnic. Zdravje ne prinašajo posebne izdelke, zdravje ne prinašajo posebni ljudje, ki imajo posebne nadnaravne ali naravne moči. Jaz nisem zdravilec in kolikor dojemam, nihče na svetu ni zdravilec. Bom razložil, zakaj tako tole dojemam. In samo zdravim načinom življenja si lahko prinesemo zdravje. Potem je pa še eno tretje spoznanje, ki pravi tole, da človeško telo se ves čas svojega obstoja. Od tega, ko se pojavi tista majhna pikica, če si predstavljate tisto majhno pikico, ok, ne bom povedal v katerem trenutku, ampak vsi vemo, v katerem trenutku se je pojavila majhna pikica, ki je potem začela rast, pa dobivati okončine, prste, glavo, oči, ušesa. Od tega trenutka, ko ste torej nastali, se telo ves čas samo izgrajuje, samo razvija in samo zdravi. Ves čas, tudi v tem trenutku, se dogajajo vsi procesi. Vi dihate, vi presnavljate, vi izločate določene snovi, metabolizem se dogaja in tako dalje. Ampak da bi to delovalo tako, da bomo potem lahko rekli, da je to normalno in naravno, pa morate poskrbeti za preproste potrebe telesa. In telo to počne ves čas svojega obstoja. Ne glede na to, kako imenujemo potem nek pojav, aha, ta človek je pa zdaj bolan, ta človek je pa zdrav. To smo mi določili, kaj pomeni zdravje in kaj pomeni bolezen. Ampak ves čas telo teži, tako kot je bilo preomenjeno, k nekemu ravnovesju, se pravi, ne želi biti v stresu. Stres, kot smo prej slišali, je bodi si pomanjkanje ali pa presežek nečesa. Prej se je omenjala energija, ampak obstajajo tudi različne druge vrste stresa. Stres je tudi v fiziki pač pojem, ne? Se pravi, da nekaj ni v ravnovesju. In če vi skrbite za ravnovesje oziroma telo, se v vsakem primeru trudi skrbeti za ravnovesje. Zdaj, čez poletje, ko je vroče, se telo trudi skrbeti tako, da notranja temperatura ostane še vedno v mejah, ki omogočajo življenje. Te meje so jasno določene, so med približno 35 stopinj Celzija in med približno 42 stopinj Celzija. Vse, kar je manjša, kar je nižja telesna temperatura oziroma višja telesna temperatura, ne omogoča več življenja človeškemu telesu. In je v bistvu povsem vseeno, ali vi stojite zunaj na mrazu minus 15 stopinj, ali pa stojite na mrazu 40 stopinj, če ste živi, to pomeni, da vaše telo deluje, da se samo izgrajuje, samo razvija in samo zdravi in da je temperaturo uspelo spraviti na mejo nekje med tema dvema, na interval med tema dvema mejama. Kako je to naredilo, je lahko pogledamo, ne, kaj je naredilo. Recimo, če je vročina, se je začelo potiti in je ta način znižalo temperaturo. Če je mraz, je kakve druge stvari naredilo. Ne. Skratka, želim vam povedati, da karkoli počnete s telesom, se bo telo trudilo biti zdravo, normalno in delujoče. Vem, da so to so trditve, za katere verjamem, da se mnogi, ki imajo recimo kakšna druga znanja, popolnoma ne strinjajo in bi jih vzeli kot neresnične. Ampak jaz vas ne želim v nič prepričevati. Moj namen danes tukaj je, da vas podvidim k razmišljanju. To je vse, kar želim, ker se mi zdi, da je kritičen način razmišljanja na to, kar današnja družba potrebuje in kar nam precej primankuje. No pa, da ne bo vse samo tako teorija, bom povedal potem, kaj so te preproste potrebe telesa. In sicer bom najprej naštel, mogoče, če bi bil omejen samo na eno stran, bi zagotovo naštel teh 8 najpomembnejših. In sicer najprej bom naštel 4 hranila. Hranila so stvari, ki jih vnašamo v telo in brez katerih ne moremo živeti. Hranila niso samo stvari, ki jih vnašamo s pomočjo hrane, ampak je eno zelo pomembno hranilo, o katerem je bilo govora v predhodnem predavanju, svež zrak. Brez dihanja ne moremo živeti, v bistvu dihamo od rojstva pa dokler živimo. In to predstavlja zelo pomembno hranilo. Drugo hranilo je čista voda. Tudi brez vode ne moremo živeti. Tretje zelo pomembno hranilo je izpostavljeno soncu. Z razlogom smo se rodili goli, zato ker je pomembno, da se izpostavljamo soncu.
Za vsako izmed teh tem bi lahko pripravili posebno predavanje, kot ste videli. Prej smo imeli predavanje samo o prvem, o prvi točki. Ne? In prav tako bi lahko imeli za vsako izmed teh točk, ampak za sonce, če samo na hitro omenim, brez izpostavljenosti soncu se v našem telesu ne tvori vitamin D, ki je življenjskega pomena, vpliva na absorpcijo kalcija in tako dalje. Brez izpostavljenosti soncu se naša kri ne čisti dovolj dobro. Zdrava kri pa pomeni zdravje. Izpostavljenost UV žarkom pomeni čiščenje krvi. Lahko vprašate zdravnike, ki se ukvarjajo z dializo, o zgodovini tega postopka. Dokler niso vedli UV žarčenja v ta postopek, so se pacijenti počutili zelo slabo, oziroma postopek ni dobro deloval. Šele ko so vedli UV žarčenje, je ta postopek postal učinkovit. Podobno je pri soncu, skratka, izpostavljenost soncu je zelo pomembna. Potem četrto hranilo, ki se ponadi smatra kot eno in edino hranilo, ampak jaz ga štejem kot samo enega izmed štirih pomembnih, je hrana, za katero smo biološko ustvarjeni. O tej temi bi prav tako lahko pripravili vsaj eno, če ne celo serijo predavanj. Z vidika naravne higiene oziroma naravnega zdravja je za človeka hrana, ki je biološko primerna, rastlinska prehrana, se pravi hrana rastlinskega izvora. In mislim, da se o tem dan danes vedno več govori, ovire, ki so tukaj zadaj, da se te zadeve potem mogoče malo z rezervo jemljajo, so pa te, da so odzadaj neke ideologije in da imamo potem težave, kako smo navajeni, vzgajeni in tako dalje. Ampak ne bom se to temo zaenkrat spuščal podrobno, če bo koga zanimalo, lahko o tem, kar rečemo na koncu. Peti pomembni dejavnik zdravja je gibanje. Se pravi, naše telo je ustvarjeno za gibanje. Če se vrnemo k imenu, se pravi k naravni higieni, kaj je za nas naravno? Če bi mi živeli v naravi, bi se morali, tako kot so vse ostale živali, precej potruditi, da bi dobili svojo hrano. V smislu, morali bi se gibati. Morali bi, ne vem, splezati na drevo ali pa kaj drugega, početi karkoli že je za nekoga ideja, da je naša hrana. V vsakem primeru bi se morali več gibati, kot se dan danes gibljamo. In podobno kot je recimo z napravami, če jih ne uporabljate, postanejo čez čas nefunkcionalne. Tako je z našim telesom. Skratka, potrebno ga je uporabljati. Se pravi, poskrbeti za gibanje. Ampak o vseh teh stvarih je že kar precej govora danes v vseh medijih. Ne? O detaljih bi se lahko pogovarjali, ampak so kar precej popularne teme. Potem šesta točka je sproščanje in dovolj počitka ter spanje. Spanje v bistvu pomeni energijo. Hrana in vsa ta hranila v bistvu pomenijo gorivo, spanje pa pomeni energijo. Poskusite povečati delež spanja v svojem življenju, pa poskusite potem ugotoviti, ali vam to predstavlja kakšno razliko. Nekateri ljudje pravijo, ja, vse če spim 5-6 ur, vse je čisto vredo. Jaz poznam tudi obdobje, ko sem spal 3-4 ure, pa je bilo tudi čisto vredo. Samo tu pa tam sem bil mogoče malo tečen, brez energije, ampak drugače je bilo čisto vse vredo. Ne? Ko pa sem povečal delež spanja na recimo 7, 8, 9 ur, pa se moje življenje drastično spremenilo, oziroma ko to naredim, takrat se počutim spočitega, umirjenega, vedrega, vse je ok. Skratka, poskušajte povečati spanje, če ste utrujeni ali pa če ste celo kronično utrujeni, oziroma da ste pod stresom več čas, poskusite si vzeti 2-3 dni pa samo spati. Čisto nič drugega ne radite takrat početi. Ne rabite se bati, da bi preveč spali. Nekateri ljudje sprašujejo, kaj pa če preveč spim? Kaj se mi bo potem zgodilo? Se bo mogoče preveč naspal, potem pa ne bo mogel več spati. To se ne more zgoditi. Podobno kot, ali lahko recimo preveč urinirate. Ne morete. Ko se je postopek končal, se je končal, podobno je spanjem. Iz teh krogov naravnih higienistov prihajajo pričevanja, ko so ljudje spali tudi po 24, 36 ur. Ali pa 48, vmes so šli recimo na stranišče, tako izčrpani so bili. In pri spanju ne velja, da ga ne morete z ničemer drugim nadomestiti. Se pravi, če imate pomanjkanje spanja, se vam to samo nalaga. Ne morete ga recimo kupiti z recimo, ne vem, z kakšnimi napitki ali pa z kakšno tehniko. Ta tehnika ali pa ti napitki vam lahko prinesejo samo zburjenje oziroma razdraženje, ki vas dela budne, ne prinese vam pa energije. Se pravi, če ste vi zaspani, pa spijete kavo, kot pač primer zelo popularnega napitka v naši kulturi,
kaj se takrat zgodi? Ja, dobim energijo, naenkrat sem buden. Ampak gremo malo bolj podrobno razmisliti. Dajmo recimo vnesti kavo v kak program, ki zna izračunati število kalorij, ker ponavadi energijo pojmujemo s kalorijami. Ne? Recimo, če pojem toliko in toliko kalorij, to pomeni z vidika fizike toliko in toliko energije. Če vnesete skodelico kave v en tak program, lahko vam povem naslov, ki to lahko naredite, boste videli, kava je sestavljena kaj? Iz vode pa iz enih par zrnic. V bistvu je praktično skoraj nič kalorij. Ampak ta zrna so strupena za naše telo, zato ker nam predstavljajo nekaj, kar ni naravno za nas. In ta strup v našem telesu sproži občutek zdraženja. Skratka, naše telo je takrat zdraženo, zato se počutimo budne, ker je pod alarmom. Strup imam v telesu, rado bi se ga znebilo. Zato se počutimo recimo prebojeni, ampak to ni prava prebojenost. Prava prebojenost prihaja samo iz tega, da se dobro naspimo. Skratka, spanec. Okay? To je eno izmed najbolj popularnih področij, ki kadarkoli se z ljudmi pogovarjam, rečejo, ja, samo res, ko sem pa spal 2 ure več, neverjetno sem se drugi dan počutil. Skratka, zelo pomembna stvar. Potem, to se je že v priprejšnjem predavanju nekaj malega omenjalo, čustvena stabilnost. Skratka, da najdete neko ravnovesje v svojem življenju, da se počutite dobro, pač zato, ker ste vi. Zato, ker včasih pomislite, pa rečete, kak fajn, da sem jaz. Čutite, kdaj je to? Ali ste recimo nezadovoljni? Joj, ne, spet mi gre vse na robe, nisem zadovoljen. Poskusite si kdaj vprašati, pa kak je fajn, da sem jaz. Ker ste v bistvu ste unikatni. Nikogar ni na tem svetu, ki bi bil čisto isti, kot ste vi. Tudi, če imate brata dvojčka ali pa sestro dvojčico, to ni ista oseba. Vi ste res vsak posebej izmed nas je nekaj posebnega. In to nam lahko pomaga, recimo pri čustveni stabilnosti in še seveda dosti drugih stvari. Potem še en dejavnik je zelo pomemben, pa tudi ostaja mogoče malo spregledan v današnjih popularnih objavah o zdravju. To je zdrava drža oziroma zdrava ravna hrbtenica. Zakaj je to tako pomembno, da tukaj izpostavljam na tem mestu, ker bi lahko recimo to rekli, da to spada pod gibanje, ampak hočem izpostaviti posebej zato, ker hrbtenica je ene vrste avtocesta za živčne informacije. Tam poteka toliko živcev kot nikjer druge v telesu. In če vi nimate čisto ravne hrbtenice, ta avtocesta ne deluje tako, kot bi lahko. Ne? In potem vam živčna energija, se pravi ta elektrika po telesu, ne potuje tako dobro, kot bi lahko potovala. In to je eden izmed dejavnikov, ki pri večini ljudi, ki so recimo poskusili vse možno, vse te možne pristope, ostane spregledan. Zato bi vam rad priporočal, da date mogoče malo pozornost na zdravo držo, pa se malo pozanimate, kako recimo izboljšati to zdravo držo in potem vidite, če vam to lahko kako pomaga. To so samo osnovni dejavniki zdravja. Recimo tukaj jih imam še nekaj več, ne? 132, pa samo tako za občutek, da vidite, kaj vse se še da, o čem vse se še da razmišljati. Večina jih je zdaj že bilo navedenih. Ne vem, med drugim je tukaj tudi zadovoljiva temperatura. Skratka, da ste na temperaturi, kjer vam je udobno. Ne? Da poskušate si zagotoviti pogoje, da vam je pač prijetno. Potem mir, harmonija, spokojnost, človeška toplina. Mi smo socialna bitja. Za razliko od drugih živali smo v bistvu pogojeni za to, da živimo skupaj. Obstajajo mogoče živali, ki so samotarje, ki hodijo po gozdu same, ampak to zagotovo nismo mi. Mi potrebujemo toplino drug drugega in potrebujemo to, da lahko to toplino izražamo. In ena dobra tehnika tukaj, čisto praktična, je ta, da poskusite se vsaj nekajkrat na dan objeti. Ne vem, koliko je v naši kulturi objem prisoten, ampak poskušajte to razširiti. Ljudem bo zelo nerodno, mogoče, ko boste to začeli uvajati v svoje vsakdanje življenje, ampak bodite pogumni. Čez čas boste začeli uživati v tem, kako jim je nerodno. Ampak s tem lahko naredite res velike spremembe v svojem življenju in življenju ljudi. Ne rabite jim recimo pametovati nekaj na veliko, tako kot zdaj jaz pametujem tukaj, ker pač sem dobil to priložnost. Ampak dajte jih recimo objeti, pa dajte potem vnesti kakšne takšne stvari. Boste videli, čudeži se bodo začeli dogajati. V vas in okoli vas. Potem razmišljanje, premišljevanje oziroma meditacija, družba in prijatelji, ki se nanaša na prejšnje točke,
to, da imate dobre socialne stike, ljubezen in hvaležnost, igra in rekreacija. Ena izmed mojih najljubših misli je ta, da karkoli počneš, počni samo to, kar ti predstavlja igro, kar ti predstavlja veselje. Poskušajte živeti k temu. Če si predstavljate, recimo otroci se z lahkoto naučijo tujih jezikov, otroci z lahkoto se ukvarjajo športom, če jim je to veselje, ker se igrajo. Skozi igro v bistvu dosežejo veliko več, kot pa mi odrasli. Mi si pa postavljamo neke ideje, da nekaj moram, da ne vem, je nekaj potrebno narediti, si postavljamo roke in se spravljamo v stres. Poskušamo vedno razmišljati skozi igro, skozi karkoli, ne? Recimo, jaz bi zdaj lahko tukaj paničaril, oje, kaj me zdaj sledijo, me spremljajo, kaj če dobro predam. Ampak raje se igram, ne, pa pač poskušam sam sebi narediti zabavno zadevo. Ne. Skratka, skozi igro je vse lažje. Ne. In igro lahko najlažje skozi kakšno rekreacijo vedete v svoje življenje. Potem udobno okolje, se pravi tam, kjer se dobro počutite. Recimo roža je tak lahko lep prispevek, ne, v tem prostoru. Zelo popestri vse skupaj. Ne, tak, tisoč malih malenkosti. Potem najdite zabavo in razvedrilo, nekaj, kar vas res veseli. Čisto vse eno je kakšna zvrst glasbe, kateri ples vam je všeč, najdite nekaj, kar vam je veselje. Poskušajte ohranjati smisel za humor, skratka, poskušajte biti veseli. Prej smo videli, kakšna je razlika med tem, če si govorite da, da ali pa ne, ne. Pa tudi, če zamujate, si rečete da, da, zamujam, ok. Pač ta moja komedija je danes takšna, da zamujam. Ne? Vse se bom upravičil, pa na koncu bo vse vredo, ne? Naslednjič moče ne bom zamujal. Potem najdite varnost v življenju, najdite ljudi, ki jim lahko zaupate, najdite situacije, v katerih se počutite varno, najdite navdih, motivacijo in to, kar vas inspirira, ker na ta način boste potem lažje, karkoli si boste zadali. Bodi si je to izboljšanje zdravja, bodi si je to izboljšanje vaše karijere ali če karkoli že počnete, boste to lažje počeli, če boste imeli motivacijo. Na ta način je vse tisočkrat lažje, če vas nekaj motivira, pa še boljše, če vas nekaj inspirira. In karkoli počnete, poskušajte, da bo v tem nekaj ustvarjalnega in da bo to imelo neko korist, da bo nek smisel od tega, da ne bo samo pač delo recimo za plačo, za preživetje ali karkoli. Karkoli počnete, verjemite, da lahko najdete ustvarjalnost in koristnost v tem delu. Ali pa poiščite drugo delo. Ne pravim, da je to enostavno storiti čez noč, ampak razmišljate potem v drugi smeri, ne? Ker konec koncev se gre za vaše zdravje. Potem dobro je imeti samo kontrolo. Se pravi, malo razmisliti, včasih se malo evalvirati, kaj počnem in tako dalje. Dobro je biti osebnostno neodvisen, se pravi, sprejemati samostojne odločitve in za njih odgovarjati. Ne? Zelo popularno je, da se v naši kulturi krivimo, da zbujamo sram drug pri drugem, da se obtožujemo. Poskušamo prevzemati odgovornost nase. Ok, jaz stojim za svojimi dejanji, jaz stojim za svojimi besedami, jaz sem se tako odločil. Če je dobro, super, če ni dobro, pa očitno sem še vedno živ, torej imam še možnosti kaj izboljšati. Ne? Ok, 25 izraženi reproduktivnih instinktov. To mislim, da vsi se trudimo, ne? Tole izražati, ampak to je definitivno zelo pomembno dejavnik zdravja, da za te stvari tudi poskrbite. Potem zadovoljitev estetskih čutov. Se pravi, ljudje imamo radi nekaj lepega. Na tem bi se dalo na veliko debatirati, kaj je za nas lepo, pa mislim, da že predhodni seminari so govorili o tej temi, pa zagotovo bodo prihodni govorili, ampak dajte nekaj delati, kar vam je lepo, kar vam je všeč. Jaz včasih hodim po mestu, bodi si v Sloveniji, bodi si v Nemčiji, pa mislim, wow, kak je ta ulica lepa. Se počutim ful dobro, zato ker mi je nek estetski čut zadovoljen. Skratka, vsak dan poskušajte najti nekaj lepega, bodi si je to mavrica, kot se recimo zdaj na poti iz Nemčije v Slovenijo se je zgodilo, da na enem polju se je vlak naenkrat začel ustavljati, in najkrat so se zaslišali bliski mobitel oziroma fotoaparat, pogledam na stran in vsi so slikali mavrico. Skratka, vsak dan se lahko v vašem življenju najde nekaj lepega. Če nič drugega, vam povem, kje lahko najdete nekaj lepega, oziroma, ja, vam povedal, koga lahko najdete lepega vsak dan v vašem življenju. Zjutraj, ko se zbudite, ali pa mogoče malo kasneje, da bo zagotovo vredo, pojdite v ogledalo, pa se pogledajte v ogledalo, pa boste tam našli nekaj lepega. Oziroma nekoga lepega. Skratka, najdite estetiko v svojem življenju.
Potem zaupajte vase, najdite samozavest. Kar se tiče tega, da se telo samo zdravi, samo obnavlja, samo regulira in tako dalje, jaz imam to zaupanje, zato ker sem na sebi preizkusil te zadeve, mar se kaj preštudiral in zaupam svoje telo, da dela to, kar bi moralo delati. Ampak to lahko čez čas pridobite, to zaupanje. Spravi, zaupanje se v vsakem primeru gradi počasi. Ampak priporočam, da se dela v tej smeri. Potem zelo pomembna je pozitivna samopodoba in občutek vrednosti. Kar opažam pri Slovenci, ko se vračam iz tujine, je to, da imamo zelo negativno samopodobo. In da, kar se tiče občutka vrednosti, imamo nek tak občutek manj vrednosti. Sicer bi to mogoče lahko delovalo kot, ja, recimo, lažna skromnost. Nekje sem bral, da v bistvu, občutek manj vrednosti je v bistvu še težja patologija kot pa občutek vrednosti. Zato bi vam rad povedal, da dajmo poskrbeti za pozitivno samopodobo in za občutke tega, da se počutimo vredne. To lahko poskrbimo zato, da imamo okrog sebe družbo, prijatelje, družino, ki nas spodbuja, ki nam krepi te samopodobe. Pa seveda, da poskrbimo za vse ostale dejavnike in se potem lažje zgradimo. Ok, potem znotraj in zunaj je dobro biti čist. Ok, kaj zdaj znotraj pomeni, mogoče prepustim za domačo nalogo, na zunaj pa mislim, da vsi vemo, kaj pomeni biti čist. Potem dajte se smejati. To je ena zadeva, ki zelo pomaga, ko smo prej videli. Ne? Potem pa še širi se, zelo enostavno. Če ste v težki situaciji, pa če vam nekdo po domače povedano teži, dajte se poskušati nasmejati. Če še ni zadeva tako daleč, da niti več to ne pomaga. Ne? Ampak v večini primerov je lahko smeh zelo močno razoroževalno orodje. Skratka, pogosto lahko nekoga v trenutku razorožite, če se mu ne smijite nazaj. Pa potem misli, vse mogoče pa ni nujno, da imamo zdaj dalje ta konflikt, ki ga imamo. Skratka, smeh je zelo pomemben. Potem glasba in vsa ostala umetnost, kar se nanaša na prejšnjo estetiko, in pa biofilija, kar v bistvu pomeni lepše povedano po slovensko ljubezen do narave. Poskušajte imeti radi naravo, oziroma vse je v bistvu tako težko ne imeti rad. Torej, pojdite v naravo in spoznavajte, kako je narava lepa, potem ste tudi to vplivalo na vaše zdravje. Zdaj, teh zadnjih 32 dejavnikov je povzetih iz knjige, ki se mu naj prehrana 80-10-10, doktora Douglasa Grahama. To knjigo ravno kar prevajamo skupaj z kolegi in bo verjetno gledala police slovenske nekje do jeseni. Bomo pa delali še dosti hrupa takrat, tako da v tej knjigi boste verjetno zagotovo še kaj slišali. To je mogoče za nekateri izmed vas prvič, da slišite za to knjigo, pa dela malo reklame. Zdaj, kako vse to uresničiti? Ljudje bodo rekli, pa ja, vse je dobro, no, vse je dobro biti zmeren, ne, pri vsem. Malo spiješ tega, malo poješ onega, malo pokadiš tega, malo narediš tega, ne. Vse sem zmeren, ne. Ampak jaz se s tem ne strinjam, zato ker mi je všeč naslednja misel, ki pravi, da ni zmernost tista, ki prinaša zdravje, ampak zdravje prinaša zmernost pri vsem, kar je zdravo. Ker tudi vse, kar je zdravo, morate imati v zmernih količinah. Se pravi, preko se omenja v sonce. Sonce ne pomeni, da naj vas sonce ožge. Sonce pomeni, da bodite na soncu samo tako dolgo, dokler vam je prijetno. Kar recimo pomeni, ne vem, 10-15 minut zjutraj, med 9 in 12, pa popoldne med 4 in 7. Če vam postane neprijetno, pojdite sonca. Jaz nisem recimo zagovarjal, da vas more sonce opeči. Skratka, treba je biti zmeren. Tudi od vode lahko imate zelo veliko škodo. Če spijete 10 litrov, ne boste ravno preživeli, ne? Ker v bistvu je to zelo nevarno početi, da spijete več kot 10 litrov vode. Lahko od tega tudi umrete. Skratka, tudi pri vodi, ki je eno izmed osnovnih hranil in zdravo, je dobro biti zmeren. In če preberemo do konca to misel, pravi, izogibajte se vsemu, kar škodi. Zdaj, ne rabite biti puristi, pa nikoli prav ničesar narediti, če vam to predstavlja užitek. Če vam, recimo, ta užitek pomeni eno izmed teh 32 točk, ne vem, bodi si občutek za estetiko, bodi si občutek za družbo, veselje ali karkoli, dajte to raje narediti, kot pa, recimo, slediti nekemu idealu. Ampak dajte se temu, kolikor se le da izogibati, pa dajte poiskati stvari, ki vas
kljub temu osrečijo, krati pa vam ne škodijo. No in če povem še en recept, je to ta recept prav tako od doktorja Grahama, ki pravi, razmišljate z lastno glavo. Karkoli preberete v knjigah, v člankih, dajte to presoditi, če ima to smisel. Oziroma, dajte razmišljati, dajte vse te ideje pripeljati do absurda, do skrajnosti, pa potem razmislite, če še vedno veljajo. Če še vedno veljajo, potem mogoče imajo nek smisel, dosti krat se pa izkažejo za nesmiselne. In kot pravi en drugi moj zelo priljubljen učitelj, pravi tole, teorija je eno, praksa je vse. Spravi, karkoli ste danes slišali, vzamite samo kot teorijo. Na vas pa je, da to uvedete ali pa poskušate, testirajte, kaj bi to pomenilo za vas v smislu prakse. Spravi, kaj vam pomaga, če preberete vse možne knjige, če poslušate vsa možna predavanja, če tega navedete v prakso. In pri ljudeh, ki govorijo o zdravju, dajte pogledati, kako zgledajo, kako izpolnjujejo teh izmed 32 dejavnikov. Okay. Se pravi, če je recimo neka oseba, ne vem, predebela, presuha ali karkoli, potem pač mogoče razmislite, če ima to smisel, kaj govori. Še ena svet, ki tukaj ni zapisan, pa bi bil ta. Iščite družbo, ki živi zdravo, ker vas bo to motiviralo, da boste lažje zdravo živeli. Če se boste začeli družiti z lopovi, boste slejko prej kmalo sedeli v avto in boste na poti v banko, da oropate banko. Okay, mogoče ne boste ravno tisti, ki bo oropal banko, boste pa sedeli v avto. Srkrat želim vam povedati, da družba lahko ima velik vpliv. In dajte poiskati ljudi, ki se trudijo živeti zdravo, ki vam recimo lahko pomagajo, da tudi vi potem to lažje uresničujete. Nasploh se meni zdi eno izmed pomembnih stvari tukaj, da se povezujemo, da si pomagamo in mislim, da je to rešitev za situacijo, v kateri smo se znašli. Situacija je pa ta, da še nikoli v zgodovini človeštva ni bilo toliko ljudi bolnih, toliko prenatrpanih bolnic, toliko težav, toliko različnih problemov. Pa kljub temu, da si domišljamo, da imamo najnaprednejšo znanost, da smo tik pred izumom razno raznih čudežnih zdravil, glede teh izumov vam bom povedal čisto iskreno, ker prihajam iz znanstvenih krogov. Znanstveniki smo pač podvrženi tudi temu, da se nam gre za preživetje. In ko pač predstavljamo svoje raziskave in to, poskušamo trditi, da so to najpomembnejše raziskave na svetu in da bomo rešili svet in vesolje. Tako so tudi vsi ti znanstveniki, ki iščejo čudežna zdravila, pa pozabljajo, če smo čisto iskreni, na katerega koli izmed teh 32 dejavnikov, v bistvu v podobni situaciji. In jaz mislim, da rajmo iskati čudežnih zdravil, ampak dajmo samo poslušati temu, kar pravi narava. Se pravi to, kar je bilo prej našteto. Vam bom povedal, kaj me dela optimista. Optimista me dela podobno, kot sem slišal od enega znanega nutricionista Jeffa Novika pred kratkim, to, da opažam neverjetno pozitivne spremembe pri posameznikih. To me dela optimista. Ko slišim zgodbe od ljudi, zdaj sem pa začel več vode piti. Sicer hodim več na stranišče, kar je sicer mogoče pač sprememba, ampak na glava več ne boli. Ali pa zdaj sem začel 8 ur spati ali pa 9 ur spati. Neverjetno se počutim. Takšne zdaj. To me dela optimista. In zakaj recimo sem tukaj pred vami s čisto vestjo, zakaj si drznem predavati takšne zadeve, ki so mogoče nekatere čisto povsem nasprotijo za tem, kar lahko slišimo v popularnih medijih. Zato, ker vem, da te stvari delujejo. Zato, ker sem jih videl že ogromno krat in jih vsak dan videvam. In imam zaupanje, da so resnica in da so v bistvu univerzalne, se pravi, da veljajo za vsakega izmed nas, ker gre za zakone narave. Zakone narave pa ne moremo vreči, v bistvu jih lahko samo potrjujemo. In za vsakega izmed teh 32 dejavnikov bi rad povedal tole. Zdaj sem vam dal recimo kar precej domače naloge, hote ali ne hote, pa ne skrbite, ne rabite vseh 32 v tem trenutku izpopolniti do same popolnosti. Ampak razmislite o najšipkejšem členu vaše verige, ker vse je odvisno od najšipkejšega člena vaše verige. Se pravi, če recimo premalo spite kot predavatelj drugega predavanja danes, ne, v zadnjem obdobju,
Potem poskusite izboljšati tole, pa vam bo ta dejavnik vplival na vse ostalo. Če recimo, ne vem, imate kakšne druge težave, ki ste jih prej mogoče se spomnili, poskusite najprej to popraviti, pa potem vse ostalo. Pri celotni zadevi pa dajte poudarek na vse te dejavnike v vsaj približno enaki meri. V smislu, da če boste poudarjali samo zdravo prehrano, tako kot marsikateri ljudje danes počnejo, ker je to popularno in se potem ukvarjajo s tem, kaj je najbolj zdravo in kaj ni, in če ni zdrave hrane, so povsem nesrečni. Pozabljajo pa na ostale stvari, bodo imeli težave, zato ker zdravje je podobno kot kolo. Kolo, ki ima napere, se pravi, vemo vsi, kaj so napere, ne? Te zadeve, ki pač držijo potem obod kolesa. Če je ena izmed teh naper daljša, ostale so pa krajše, se to kolo ne bo vredno kotalilo. Tako je recimo z vašim zdravjem. Vi kupujete najboljšo biološko hrano, vse je lokalno, sveže, pozabljate pa na rekreacijo, pozabljate pa na recimo objeme, pozabljate pa na svež zrak. To ne bo nič pomagalo, ker se bo to telo se bo imelo zelo dolgo napero, ker ste jo pač krepko naredili za zdravo prehrano. Ostale napere bodo pa zelo šibke in se bo pač malo slabše kotalilo. Skratka, treba je dati podarek vsem do določene mere. Poleg tega pa vsaka izboljšava, podobno kot pri kapljanju kapljice na kamen, pomeni nekaj dobrega za vaše življenje. Če si predstavljate nek kamen v jami, pa potem predstavljate si, da kapljajo kaplje na njega. Mogoče bo trajalo 100 tisoč ali pa 100 tisoč ali pa milijone let, ampak vsaka izmed teh kapljic v bistvu izoblikuje ta kamen. Prav vsaka je nekaj prispevala. Tako v bistvu vsaka vaša misel, vsako vaše dejanje, karkoli od tega vam lahko prinese nekaj dobrega v življenje. In vsi tukaj prisotni, vključno z mano, imamo vsak trenutek življenja možnost za izboljšave. Možnosti, da izboljšamo, recimo, da izboljšamo bolj sveži zrak, da več rož prinesemo v ta prostor, da izboljšamo prijateljske odnose, da recimo izboljšamo kvaliteto vode, ki mi v redi niti ni tako dobra, kot si mogoče domišljamo, da je, in vse ostale stvari. Skratka, imamo ogromno možnosti za izboljšave. Za konec bi povedal nekaj o virih za to predavanje. Najpomembnejši vir, ki bi ga rad navedel, so izkušnje iz življenja. Verjamem, da to velja za vsakega izmed nas. Tega vira se ne da nadomestiti z ničemer drugim. Nobena knjiga, nobeno predavanje, nič ne more tega vira nadomestiti. Če poiščete dobre študijske vire in učitelje, pa bi jaz priporočil naslednje tri vire. Prvi je Slovenec Alojz Kolar, ki se konec leta vrača v Slovenijo. Sicer pa tudi nekaj piše na svojem blogu, ki je tukaj naveden. Potem drugi učitelj, od katerega se jaz zelo rad učim, je dr. Graham, ki konec meseca julija prihaja v Ljubljano in bo imel tam predavanje, tako da malo pobrskajte po internetu in lahko vidite, kje bo to predavanje. Tretji učitelj in četrta učiteljica sta pa dva učitelja iz Avstralije. Če vas zanima, kje pa recimo priti z njima v stike, to lahko na tej spletni strani ali pa me vprašate, pa bom povedal, kje recimo delita svoje izkušnje in modrosti. Tako da tu je nekaj viro. Razen kakšne, upam, da prijetne misli, ki se lahko doma odnesete, pa sem pripravil za vaše 10 enostavnih nasvetov doktora Grahama za znatno izboljšanje zdravja, ki jih rad razdelil, pa upam, da vam prinesel kako dobro misel oziroma kak dejavnik, ki vam je lahko v dober izziv, da kaj dobrega naredite. Ok, jaz mislim, da je teh 26 minut kar hitro minilo, ne?